Dobro večer želim, cenjeni odjemalci energije, kot se pogosto predstavite. Seveda tudi s polnim imenom in naslovom. Ustvarjalcem medijskih vsebin predstavljate občinstvo in pričakujete. Ker plačujete RTV prispevek, pričakujete toliko več. Zato vam rekla še dobro večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci in bralci spletnih strani. Mediji obstajajo zaradi vas in za vas. Nocoj do konca izpolnjujemo vašo pravico dobiti slišan in upoštevan, ker je RTV Slovenija javni zavod. Javnost pa ste vsi vi in vsak od vas. Prejela sem veliko konstruktivnih komentarjev in kritik na delo RTV Slovenije, ki sem jih prenesla urednikom in vodstvu. Občutek, da program spremlja kritična javnost, bi moral biti vedno dober, saj spodbuja ustvarjalnost in poklicno samospraševanje. Zato bomo vaše utemeljene pritožbe in komentarje prebirali na spletni strani oddaje www.rtvslo.si, pošiljnica je res, sledili pa jim bomo tudi na Facebooku in Twitterju. Vdaje res bomo vsak mesec obravnavali nekatere najbolj številne ali najbolj argumentirane odzive. Nocoj med drugim tudi. Kakšni so odzivi občinstva in delo varuhov pravic javnosti drugod po svetu? V pogovoru z Jeffreyjem Dvorkinom. Zakaj je zvočno razmerje med glasnostjo oglasnih sporočil, glasbene podlage in govora v nekaterih oddajah tako slabo uravnoteženo? Kdaj si lahko obetamo izboljšave? Kako se na pritožbe odziva nacionalni radio? Čez kaj se pritožujejo uporabniki audio-video arhiva multimedijskega centra? Verjamem, da programi Radio Televizije Slovenija nastajajo z dobrimi nameni. Obenem se tudi zavedam, da se gledalci in poslušalci, ki programe spremljate, oglašate dobronamerno. Skušajmo torej ustvariti priložnost za konstruktiven dialog in medsebojno zaupanje. To poslanstvo dobro pozna kolega Jeffrey Dvorkin. Novinar, profesor, nekdani ombudsman na NPR, nacionalnem javnem radiju, zdaj pa izvršni direktor Mednarodnega združenja ONO, organizacije varuhov pravic gledalcev, poslušalcev in bralcev. Lep pozdrav v Toronto. Good evening, Mr. Dvorkin, and welcome. Thank you. It's nice to be with you. Tell me, what were the most frequent complaints that you as an ombudsman received? There was a lot of email about whether NPR was reporting the Bush administration fairly, whether we covered the lead up to the war in Iraq fairly. The Middle East was a constant pressure point for people on both sides of that issue. And then, of course, there was the issue of whether NPR public radio was seen to be too conservative or too left-wing. So those were some of the issues that I had to deal with rather a lot. Which of them you found the hardest or the most difficult to solve? Well, the political questions of political bias, because audiences often perceive the news based on their own perceptions, their own political attitudes. So that if they feel that you are not doing a job that supports their own perspective, they would accuse you of bias. And so it became very important for me as the ombudsman not to be a censor, but to be an interpreter of how the audience is perceiving the journalism that NPR is producing. And then to get the response from the journalists and from the managers to make sure that NPR was accountable to the audience. Not every complaint was valid. And so I was given the freedom to choose which complaints I would forward to the journalists and to the management. And I think that was an important quality of doing the job, that I was not in public relations. I did not have to answer every complaint, but I had the freedom to choose which complaints I thought were valid. I see you've kept the energy and enthusiasm, although they say that an ombudsman is the loneliest of all callings. So what was your experience? What kind of reception you received among colleagues at NPR? Did you meet any resistance or any sense of antagonism? Well, I only had one instance where the foreign editor came into my office and threatened to punch me, but he didn't, so. That means you didn't lose any of your friends among the colleagues. No, but I think I lost a bit of hair in the process. I ate a couple of centimeters in height.
Can you tell me, were there at any point any sanctions or measures taken against management because of its unresponsiveness? No, management was very open. They disagreed with me, but they allowed me to do my job. So I have to give much credit to the management at that time, who supported me even when I didn't support them. The last question, Mr. Dvorkin. I didn't lose my hair. I lost maybe some sleeping hours. But tell me, which are the keys to success, to greater improvement? Well, I think, first of all, an ombudsman's job is a difficult one. And I'm not sure that we at the Organization of News Ombudsmen have understood that well enough. We need to understand that news ombudsmen are in an extremely stressful job. They need to make sure they take the job professionally and seriously, but not personally. And that's the big challenge. The other challenge is helping media management understand the value of ombudsmanship, and we need to do a better job in that as well. Once we do that, our greatest supporters not only come from the public, but come from media management that understand what the value of having an ombudsman is like. It changes the relationship between media and the public, between the governed and the governors, and it creates a different attitude of civility, which is incredibly important in both in journalism and in civic society. Thank you very much, Mr. Dvorkin, for sharing this with us. And I really wish you a lot of success at your work in the future. Thanks a lot. Thank you. My pleasure, Ms. Molk. Izkušnje kolega Dvorkina pravijo, da je vredno in nujno vzpostavljati zaupanje gledalcev, poslušalcev in bralcev v medije. Zaupanje pa je vedno subjektivno, zato je z objektivnim zbirom statističnih podatkov zapleten družbeno-psihološki mehanizem. Danes se bomo osredotočili na rezultate raziskave, ki jo je pripravila Medijana, Inštitut za raziskovanje trga in medijev, na reprezentativnem vzorcu za slovensko populacijo glede na spol, starost, izobrazbo in regijo v zajetju 543 anketirancev. Na podlagi odgovorov na vprašanje o stopnji zaupanja poročanja javnega zavoda RTV Slovenija je raziskava pokazala, da obstaja visoka stopnja zaupanja v medije RTV Slovenija. Največ 44 odstotkov populacije v starosti od 15 do 75 let zaupa ali popolnoma zaupa Radio Slovenija. Delež teh, ki zaupa ali popolnoma zaupa televiziji Slovenija, je 42 odstotkov. Multimedijskemu centru pa zaupa ali popolnoma zaupa 38 odstotkov spletnih uporabnikov. Pri vseh treh medijih RTV Slovenija lahko govorimo o nadpovprečnem zaupanju v medije, saj ocena 3,0 predstavlja povprečno stopnjo zaupanja. Smo na televiziji, par metrov čez cesto je Radio Slovenija. Val 202 že 40 let uspešno deluje na medijskem prizorišču in je že petič prejel laskavi naziv Trusted Brand, blagovna znamka vredna zaupanja. Radijski uredniki in novinari se zavedajo pomembnosti svojega poslanstva, zato se sproti in zelo pozorno odzivajo tudi na vsako pritožbo. Kot varuhinjo pravic gledalcev in poslušalcev so me že večkrat povabili v studio, da smo na kritike odgovarjali skupaj. Natanko 6 minut čez 8 nadaljujemo petkov svetovalni servis. Miša Molk, varuhinja pravic gledalcev in poslušalcev RTV Slovenija, naša gostja. Vprašanja se pričakovano že nabirajo. Marijana z Gorenjske nas je poklicala. Dobro jutro. Ja, dobro jutro. Dobro jutro. Lep pozdrav obema. Tudi. Jaz bi pa imela eno pripombo. Zelo, zelo me moti, preveč angliških besed uporabljate. A ne se zdaj moja generacija, sem krepko čez 80 na stara leta učim angliško, da bom hotla, da bom lahko Radio Ljubljana poslušala. Mi smo imeli, kot tu jezik, ni bila angliščina, ne? Ja. Slovensko besedo prosim, dejte čuvati, dejte ohranjati. Hvala vam, tudi jaz se zahvaljujem. Jaz sem sicer prepričana, da radio seveda v veliki miri še skrbi za lepo izgovorjavo in ohranjevanje slovenskega jezika. Na televiziji je to včasih nekoliko slabše.
in šibkejše. Tukaj je pa, se mi zdi, vseeno težko prideti pred mikrofon, preden ne narediš vseh teh audicij, tečajev, vaj in tako dalje. Seveda se pa upleta v jezik, žargon, slang in ta anglo-saksonski jezik, ker sem pa jaz tudi proti, ne, se da za na vsako besedo najti tudi neko slovensko različico. Tako, zdaj pa nas je poklical Miha iz Ljubljane. Dobro jutro želim. Ja, dobro jutro, pa lep pozdrav, da možno želim. Jaz bi pa oba skup lepo pozdrav, pa tudi gospod Mišo Molk. Imam pa tudi eno pritožbo. Naprimer, če se poslušalc javi po radiju, ne, to zakaj ga tako hitro skencajo? Ne si dušo, recimo, napase, da pove svoje probleme, pa ga kar skenstajo. Ja, pa hiter, pa to. Nasvidenje, pa lep pozdrav. Nasvidenje in hvala lepa, ker ste se oglasili. In tokrat poslušalca, če uporabim njegov izraz, nismo skenslali. Tako je, poslušali smo ga do konca. Sej v tem ima prav, če se vabi poslušalce in gledalce k sodelovanju, jaz seveda tudi potem jim vredno prisluhniti. Da bi pa seveda sprejeli čim več klicev, so potem novinari in voditelji oddajo včasih hitri, nagli, morda delujejo nestrpno, ampak potem pa se nekdo drug pritoži, veliko krat sem bila zraven, ki pa sploh ni prišel na vrsto. Razumem ga, želeli bi pa prostor dati čim več odzivnosti. Še nekaj pripomb, pobud naših poslušalcev. Dimitri piše, da ga moti, ker veliko krat ne ve naslova in izvajalca skladb, ki se pač predvajajo na naših radijskih programih. Aleš iz Radovljice nam je poslal SMS, v katerem med drugim piše, da mu oddaja Radio Gaga ni všeč. Okus je nekaj zelo subjektivnega in je treba povedati, kaj te moti, zakaj te moti, v čem bi bile s tem lahko kršene pravice gledalcev in poslušalcev. Okus pa sam ni dovolj. Le na podlagi zaupanja poslušalcev in poslušalk lahko radijski ustvarjalci uspešno uresničujejo in razvijajo ideje. Ker svoje delo in občinstvo cenijo, se radijskim novinarjem ne zdi spočasti, kdaj preprosto le opravičiti. Ura je 8x8, oprostite, 8:08. Agencija za energijo je ministrstvo za gospodinstvo poslala. Oprostite, ministrstvo za gospodarstvo. Na štajerski avtocesti je promet pokvarjen zaradi vozila in je oprostite, na štajerski avtocesti je promet zaradi pokvarjenega vozila ovira. Nadaljevanju seje, ki so jo minuli teden prekinili, oprostite, zaradi nesklepčnosti. Mamar je še namreč naredila klasično slalomsko napako, povozila količek in ostala brez uvrstitve. Se upravičujem za ta lapsus, ki pa je zelo smešen. Slepi in slabovidni me že vrsto let opozarjajo na težave, ki jih imajo pri spremljanju televizijskih programov. Zato ni naključje, da so se odzvali tudi v radijski oddaji. Meta iz Ljubljane pa sprašuje, zakaj ni na primer pri tujezičnih filmih na televiziji poleg podnapisov še neke druge možnosti za slabovidne, mogoče večji podnapisi ali pa kaj podobnega? Za slepe in slabovidne se pač predvajajo filmi v audiodeskripciji, torej z opisom, zvočnim opisom dogajanja v filmu, za kar je izjemno dobro skrbel gospod Marko Prpič. Doslej je bilo v te videodeskripciji, mislim, da posnetih 5 ali 6 filmov, odlično sodeluje pri teh opisih tudi vaša Maja Molk, ki jo je z veseljem poslušati in tudi drugi. Zdaj pa z nami Breda iz Celja. Dobro jutro, dober dan. Dober dan. Jaz razumem, da ne morejo biti podnapisi večji, ampak spomnim se pred časi, je bilo prvič ali zadej temno, da se je dalo pač podnapis bolj brat, ali pa potem kasneje je bilo pa bolj na široko, so bile črke širše in je bilo mnogo bolj vidno, kot je to v zadnjem času. Jaz sem namreč zelo slabovidna in mi je televizija zelo veliko pomeni in mi je strašno žal, ker marsikaterih prevodov absolutno ne morem, recimo film gledam na pol, ker ga ne morem prebrati, ker je recimo na beli podlagi z belimi črkami. Enako bi pa imela pripombo tudi glede tega novega dnevnika oziroma vse te grafične podobe, ker se tudi vsi podnapisi, recimo kateri priimki in imena sodelujočih ali pa recimo vremenska napoved je mnogo, mnogo slabše vidna.
recimo te nadaljevanke, jaz sam za mehičke vem, čeprav jih ne gledam, ampak sem opazila, da imajo zelo razločne podnapise. Se to dalo kaj urihtati? Gospa Breda, varuhinja si vse te vaše pripombe, predloge zabeležila. In bom seveda tudi poprašala strokovnjake za to mnenje, zlasti o tem, kar ste rekli, da bi moralo biti temnejše ozadje za upisovanje črk in tudi okrog vremenske napovedi se bom pozanimala zaradi tega, ker vem, da ta podoba še ni dokončna. Nekatere moti tudi ozadje pri televizijskem dnevniku grafika ozadja in ga bodo še spreminjali, tako da v tem času lahko se poprašam tudi o tem, kar je povedala gospa Breda. Za mnenje sem, kot sem obljubila, poprašala tudi strokovnjaka Francija Strehovca. Večina gledalcev se pritožuje, da so podnapisi preveliki. Zdaj, ko imajo nove široke televizorje, kjer so podnapisi za tretjino večji, gledalci s starimi televizori se pa še zmeri pritožujejo, da so te premajhni. So gledalci, ki hočejo imeti pač podnapise na črnih pasicah, temu pa zelo nasprotujejo ustvarjalci, predvsem direktori fotografije in režiseri, ker pasice pokrijajo dostkrat pomemben del slike ali pa zelo lahko pokvarjajo kompozicijo slike. Zato smo se na televiziji pri nas po veliko usklajevanjih prišli pač do podnapisov, ki jih imamo, ki so mim grede med večjimi. Ne, če vsak gledalc lahko to preveri, gre pogledati druge televizije in bo videl, da so naši podnapisi v bistvu med največjimi. Zdaj smo itak v času 16:9, se pravi široke slike in na teh televizorjih so podnapisi za tretjino večji in zanesljivo je to najboljš možna rešitev za pač tiste, ki imajo danes težave z podnapisi. Pritožb in predlogov, ki jih slepi in slabovidni naslovijo name, je veliko. Poleg njih me na težave opozarjajo tudi gluhi in naglušni, zato bomo poglobljeno govorili o tem v eni od prihodnih oddaj. Predvsem pa iskali rešitve. V zadnjih mesecih se v povezavi z Radio Televizijo Slovenija veliko razpravlja o smotrnosti in posledicah znižanja RTV prispevka. Svoje mnenje o tem je imel tudi gospod Miha iz Ljubljane. Nobenega programa ta pravga ni na televiziji. Čist prav, da so jo pocenili. Vse ni vredna ta televizija, nič. Imate nobenih nadaljevanki, ne nič. Samo tisto politiko trebate. Nasvidenje pa lep pozdrav. Nasvidenje in hvala lepa, ker ste se oglasili. Z gospodom se ne bi strinjala, no razen morda preobilice političnih vsebin. V programski ponudbi Radio Televizije Slovenija je veliko izobraževalnih, kulturnih oddaj, dokumentarcev, tuje in domače produkcije, mladinskih in otroških oddaj. To so vsebine, ki jih druge slovenske televizijske mreže ne ponujajo. Zmanjšanje sredstev za javni servis bo ranilo prav ustvarjanje izvirnih domačih nadaljevank, dokumentarcev in filmov in to vrstno neodvisno produkcijo. Prav te vsebine pa zagovarja poslanstvo javnega zavoda. S tole mislijo zaključujem povzemanje našega pogovora preko radijskih valov in upam, da se kmalu spet slišimo. Se slišimo? Mislim, da imamo nekaj težav. Z Bledom, Bled ni prav daleč od Ljubljane. Ivo Milovanovič, se slišimo? Neža, tudi ti se trenutno nahajaš na posebnem prizorišču, če se ne motim. Neža Rupnik, dober dan še enkrat. Tudi ti se nahajaš na enem izmed prizorišč. Bomo še malo počakali, da se z Nežo lahko sploh sliživa. Živjo, Ana, mi se nahajamo na ekskluzivnem prizorišču. Gospa Tanja, mi se tudi slišimo. Na telefonski zvezi? Aha, bomo Tanjo poklicali nazaj. Klemen, se slišimo? Ja, Maja, se slišimo, nisem gluh. Nekako se zdi, da se nam v 21. stoletju več kot 40 let po pristanku na Luni in v dobi tehnološkega razcveta na področju komunikacijskih sredstev ne bi bilo treba več spraševati, če se slišimo in vidimo.
Na ekranu pa včasih slišimo preveč in hkrati premalo. Zato prejemam pritožbe zaradi udarne glasbene podlage, ki preglasi zvok govora v oddajah ali oglasov, ki usekajo v naša ušesa. Že dlje časa ugotavljamo, da je glasnost reklamnih sporočil na televiziji v primerjavi z drugimi oddajami bistveno povečana in izjemno moteča, saj je potrebno med vsakim reklamnim blokom glasnost zmanjšati, ker je izredno velika, in nato po reklamnem bloku glasnost ponovno povečati, da sploh kaj slišimo. Dobro večer, gospod Žvelc. Dobro večer. Gledalci pravijo in gledalke, da imajo najbolj, če se izrazim tako kot oni, znucan gumb. To je ta za jakost glasnosti. Urnavanje glasnosti. Tako je. Zakaj udarijo oglasi tako močno, da preglasijo vsebino? Ne bom se spuščal v teoretično razlago tega. Moram pa povedati, da se s to težavo spopadajo povsod po svetu. Ameriški predsednik Obama je že v letu 2010 podpisal zakon, v katerem piše, da nobeno oglasno sporočilo ne sme biti bolj glasno od ostalih vsebin. Mogoče pa zato volitve zgubil. Mogoče jih bo pa zato dobil. No, da se povrnem na najno temo. Zvokovni mojstri pri svojem delu uporabljajo merilne instrumente. Ampak dosedanji merilniki, ki jih uporabljamo že vrsto let, ne zmorejo merjenja glasnosti. Zato je bilo v zadnjih 10 letih vloženo veliko truda v raziskave in na podlagi teh raziskav so postavljeni novi standardi, novi načini merjenja in tudi novi merilniki, ki bodo dejansko merili glasnost. Kdaj, torej, gospod Žvelc? Najprej bom rekel, na to pot bo šla tudi RTV Slovenija in mislim, da bo to do jeseni prihodnega leta. Zadeve so povezane tudi stroški. Vemo, da je ta prehod kar velik zalogaj tudi za RTV Slovenija. Če se, na primer, samo zremo na okrog, vemo, da je švicarska televizija namenila približno 1 milijon evrov za posodobitev instrumentarija za merjenje, uravnoteženje. Za merjenje glasnosti posameznih vsebin. To se pravi, mi bomo poskušali to racionalno pristopiti k temu, ampak kljub vsemu, bi rekel, glede na napovedano zmanjševanje prihodkov, mislim, da bomo kar težko to zelo v kratkem roku izpeljali. No, prav je pa, da gledalci vedo, da ne gre samo za en v žargonu rečeno hebel, ki ga tonski mojster ne, kako bi rekla, upogiba tako, kot je treba, za to ročko, ampak tudi za te merilnike. No, predvsem za merilnike in ustrezno programsko opremo, s katero bomo posegali v programske vsebine, tako da jih bomo lahko, rečemo temu, normalizirali na isto glasnost. Danes pa je že skoraj vsak pogovor podložen z glasbo. Tista glasbena podlaga pri vseh govornih oddajah, razen mogoče pri preverjeno poročila od dnevi tednik, drugače pa to nevzdržno, ker če se človek pride restira čas, pa plača, hoče imeti mir, ne da mu eden fot naprej skače po živcih, pa nekaj vdudzate na blesava glasba toče, ki hoče včasih celo temo pogovora preglasiti. Gledalka ima prav, njena pritožba je povsem upravičena. Mislim, da je to vprašanje bolj namenjeno urednikom oddaj. Moje stališče pa je, da je glasbena podlaga dobrodošla takrat, kadar obogati govorjeno besedo. Na tem mestu bi rad opozoril moje sodelavce, ki se ukvarjajo z zvokovno podobo, da bolj pazljivo dozirajo glasbeno podlago, kadar je prisoten tudi govor, saj vsi tisti slabšim sluhom, mislim predvsem na starejšo populacijo, težje razumejo govor, kadar je podložen z glasbo. Tako je. Seveda, treba je pa povedati bolje manj glasbene podlage kot preveč. In to bi tudi sporočajo. Primer imava tudi zadaja Polnočni klub, ki je dobila v letošnjem letu simpatično novo preobleko, ampak tudi glasbeno spremljavo na klavirju, ki je seveda gledalce zmotila. Ja. Na televiziji Slovenija 1 bi rada gledala in predvsem poslušala zanimivo oddajo Polnočni klub. Žal mi pravico do razumljive slišnosti pogovorov RTV Slovenija ne omogoča zaradi glasbene spremljave, ki moti. Ena od urednic mi je sicer odgovorila, da so se nastopajoči prijetno počutili ob glasbi. Jaz pa sem mislila, da so oddaje namenjene poslušalcem in gledalcem. Oni pa se lahko gredo pogovarjati v lokal s prijetno glasbo.
Tudi v tem primeru mislim, da če to negativno vpliva na razumljivost govora, da ni potrebna. Hvala lepa, gospod Žvelc. Tudi vam. Mladi, starejši, najstarejši, vsi smo javnostni, hkrati tudi občinstvo nacionalnega medija. Pred časom se je odzval gospod Gruden in me opozoril na, po njegovem mnenju, pogosto razpihovanje nestrpnosti do starejše populacije, zlasti pri vizualnem podajanju prispevkov v okviru informativnega programa. Obiskali smo ga v Kranju, kjer kot aktivni upokojenec vodi turiste po starem mestnem jedru. Recimo v enem od prispevkov o srednjih informativnih oddajah televizije Slovenija je bila že v sami najavi prikazana roka starega človeka. Roka seveda, ki je pri staremu človeku žilasta, izbrazdana, nagubana, pegasta in je izgledala tudi roka nekega zombija, ki moli iz groba in v bistvu na simbolni ravni, a ne z montažerskim prijemom, je bilo videti tako, to je tista roka, ob seveda besedah, ki so istočasno tekle in so upozarjale na to, da danes eden more aktivni delati, more delati za enega upokojenca. Ne? Na simbolni ravni so potem nekako z montažerskim prijemom je bilo videti, to je tista roka tistega upokojenca, to je tista roka, ki vam jemlje dohodek, to je tista roka, ki vam jemlje svetlo bodočnost, to je tista roka, zaradi katere boste danes slabo živeli in to je tista roka, ki jemlje zase tisto, kar ni ustvarila v tistem času, ko bi mogla ustvariti. Pa to ni res. Jaz sem sam, recimo, potem, ko sem praktično bil upokojen, ne, ker jaz bi, če mene vprašate, bi lahko še danes delal. Ampak to je spet ena od uslug države delodajalcem, ne, da nas ob prvi možni priliki pošljejo v pokoj, ker sem zdrav, ker sem dober delal, ker lahko delam in ker sem rad delal. In potem sem si seveda poiskal nekaj, kako preživljati čas. Nisem videl svojo bodočnost v tem, da čepim doma, ne vem, eventualno gledam televizijo, rešujem križanke. Našel sem priložnost, da recimo nadaljujem aktivno življenje tudi v pokoju. Konkretno je takrat slučajno bil objavljen razpis za lokalne turistične vodnike v Kranju. Prijavil sem se na razpis, naredil potreben izpit, opravil tečaj pred tem in pa seveda potem začel delati kot turistični, lokalni turistični vodnik v Kranju, s tem pa seveda tudi sebi ogromno pomagam, saj vzdržujem oziroma celo širim socialno omrežje, ta socialni kapital si bogatim, nenehno se učim, kar pa seveda te osebno bogati in pa podaljšuje tvojo intelektualno aktivnost tudi v globljo starost. Res je, kot opisuje gospod Gruden, da so tudi neverbalne ponazoritve več kot zgovorne. Zato je profesionalna občutljivost, kako posredovati vsebine skozi sliko, zelo pomembna. S posploševanjem ustvarjamo izkrivljene podobe, kar lahko slabi voljo do medgeneracijskega povezovanja. Novinarji pa še posebej ne bi smeli pozabiti, za koga in v imenu koga upravljajo svoje delo. Za starejše, mlade in najmlajše. Mladi sicer redkeje pokličajo ali spišajo pritožbo, zato smo jih sami mi prosili za pogovor. Pogrešamo še malo več teh glasbenih oddaj. Vedno isti športi so na programu, novi športi, ki se razvivajo in ki imajo vse večjo porast gledalcev, v tujih državah pa v Sloveniji primanjkuje. Včasih imam občutek, da smo krmičkem preveč zahtevni že večkrat, ki reče oni nečke po televiziji, ampak se mi zdi, ker res danes je tukaj visi na izbiro vsega in smo ratali, ker že malo preveč zahtevni. Vsekakor igra glavno vlogo MMC, zato ker je najhitrejši, dostopen v vsakem trenutku, skoraj na vsakem koraku. Meni se zdi ful dober premise v to, da si vsak lahko pogleda zastonj vse oddaje brez oglasov, medtem ko na komercialnih televizijah pa pač to tržijo. Pri meni igra glavno vlogo televizija, čeprav jo gledam malo še vse en več, kot poslušam radio, ki ga praktično ne, in pa ta multimedijski center. Dedju pa babici pač pomagam s tem, da če kakšno oddajo zamudita, pol ima jaz dam prost vstop v mojo sobo, pa ima sem naštimam na internetu.
včasih, če je kakšna taka novica iz sveta slavnih, je dosti zanimivo brati komentarje, ker se pač ljudje prepirajo za praktično brez veze. To je pa edini razlog, zakaj berem komentarje. Ta nivo komuniciranja na spletnih forumih včasih gre ljudje tudi čez svojo mejo. Pohvala bi novinarje, se mi zdi, da res je objektivno sporočanje in tudi se mi zdi, da ljudje jim zaupajo. Jaz ne gledam dnevnik, gledajo ga pa moji starši, se mi pa zdi zelo zanimiva ta nova stvar, ki je otroški dnevnik. Ta infodrom na, meni se zdi, da na prvem programu, ja. Tam tako tudi kratka poročila za otroke in to mi je bilo zelo všeč. Novinari na RTV-ju zelo dobro vodijo svoje prispevke, zelo dobro razložijo vse. Mogoče se mi včasih zdi, da so pa celo še malo premalo agresivni do kakšnih intervjuvencev. Meni osebno nikoli niso bile kršene pravice gledalcev, se pa moji prijatelji pogosto pritožujejo, da jim ni všeč nasilje. Tako se je moj sošolc pohvalil, več kot je mrtvih boljši je film. Glede na to, da take prizori pretegnajo javnost, mislim, da jih je v bistvu še nekako premalo, da je tukaj še prevelika cenzura. Programi so in filmi in oddaje označene tudi znaki, tako da tudi starši lahko takoj vejo, je primerno za njihovega otroka ali ne. Delo na RTV-ju se mi zdi super, tudi že iz svojih lastnih malih izkušenj vidim, da je ekipa na RTV-ju top. Razmišljam o tem, da bi šel na RTV, kam tako se mi zdi fajn, pa prijazno osebje je pa vsod. Že kot mlajši otrok sem se želel postati snemalec. Tudi mene zanima, ja, delo na RTV-ju in sicer delo v simfoničnem orkestru RTV Slovenije, se igram oboo in študiram na Akademiji za glasbo. Danes internetne medije aktivno spremljajo že vse generacije, nove tehnologije pa prinašajo tudi nove težave. O pritožbah, ki sem jih prejela v zvezi s spletnim portalom, pa tudi o tistih, ki ste jih naslovili na uredništvo multimedijskega centra, se bom pogovorila z vodjo multimedijskega centra Luko Zepcem. Televizijske in radijske oddaje si v audio-video arhivu ogledajo mnogi naši gledalci in poslušalci. Včasih pa imajo pri tem težave. V zadnjih nekaj tednih opažam, da je kar nekaj prispevkov iz športnega programa TV Slovenija in zdaj tudi oddajo Moja Slovenija nemogoče gledati preko spleta v tujini. Verjetno gre za avtorske pravice, ki se jih RTV Slovenija tako striktno drži. Sicer sam ne vidim razloga omejitve, saj se s tem širi naša slovenščina in tudi vaš trud, ki ga vložite v dobre prispevke in oddaje. Zakaj v tujini, na katerih naših oddaj po spletu, ni možno spremljati? Tukaj gre dejansko za problem avtorskih pravic. Določene pogodbe, ki jih imamo sklenjene in obravnavajo tudi spletni prenos v živo, nam preprečujejo, da bi lahko te oddaje prenašali prek spleta izven geografskega področja Slovenije. Na žalost tukaj težko storimo kaj, saj so tudi kazni v primeru, da bi takšne oddaje prenašali precej visoke. Zdaj mogoče v primeru te konkretne oddaje, ki je bila omenjena, to je Moja Slovenija, naj poudarim, da takšna omejitev ne velja več in da se to oddajo zdaj ponovem mogoče ogledati tudi prek spleta in kasneje v spletnem audio-video arhivu. Poglejva si še dve pritožbi. Spoštovani, zelo me moti, ko hočem preko interneta gledati kakšne vaše oddaje, vendar jih ne morem, naprimer danes oddaja osmi dan. Iz meni neznanega razloga se pogosto zgodi, čeprav je oddaja vaše produkcije, da mi spletni predvajalnik kaže, da oddaja ni vaše produkcije. Pozdravljeni, živim na Kitajskem in z veseljem bi si pogledal od časa do časa, kako oddajo RTV Slovenija preko spleta, naprimer Pogledi. Ampak ne gre, zanimivo, da se to pojavlja šele zadnje 3 do 4 mesece, prej je šlo vse tekoče. Dogaja se torej, kot smo videli, da se uporabniki nahajajo v Sloveniji, računalnik pa jih obvešča, da je oddaja zablokirana za tujino. Ja, v tem konkretnem primeru moram priznati, da smo pred časom imeli določene tehnične težave. Namreč med vsemi uporabniki, ki nas spremljajo, pa teh je okrog skoraj 500 tisoč mesečno, se je pojavil en mehen odstotek takšnih, ki tudi, čeprav so bili znotraj Slovenije ali pa so bili zunaj, pa je bila na sporedu oddaja, ki bi jo bilo možno spremljati prek interneta, te možnosti niso imeli. Potrebovali smo kar nekaj časa, da smo to napako odkrili
smo jo podpravili in teh težave se ne pojavljajo več. Torej, gledalec je bo imel prav v tem primeru. Tako je, gledalec no, ta drugi, je prav. Ta drugi gospod pa, ki živi na Kitajskem, pravi, da tudi vdaj domače produkcije ne more spremljati. Spet nekoliko drugačen problem. Ne, tukaj je šlo za enako težavo. Uh-huh. Torej, bodi si gledalec v Sloveniji ni mogel spremljati oddaj niti tuje, niti domače produkcije, gledalec v tujini pa enako. To se pravi šlo za isto tehnično tako, težavo. Tako. Tudi na multimedijskem spletnem portalu, enako kot na televizijskem in radijskem programu, lahko zasledimo oglase. Občinstvo še posebej izraža nezadovoljstvo, češ da oglasi, da se ne ločijo od ostalih vsebin, kot da bi želeli prikrivati oglaševanje. Danes sem prvič opazil oglase na spletni strani multimedijskega centra RTV Slovenija, za katere menim, da so neprimerni. Oblikovno so namreč popolnoma enaki uredniški vsebini, ki je objavljena na isti strani. Edino opozorilo, da gre za oglas, je podnaslov okvirčka, ki pa je, kot rečeno, oblikovno popolnoma enak drugim okvirčkom na strani. Zdi se, gospod Zebec, kot da bi s tem načinom skušali skoraj prisiliti bralce spletnih strani, da bi mimo grede, ko prebirajo vsebine, še kliknili na oglas, ki ni dovolj ločen od ostalih vsebin. In jaz sem takrat, ko je ta pritožba prišla, to pogledala, je bilo res zelo izenačeno to branje, vizualno. Nikakor ni bil naš namen zavajati naše uporabnike. Ko smo uvajali ta nov oglasni format, smo seveda ustrezno tudi poudarili za napisi, da gre za oglasno sporočilo. Zadeve smo preverili tudi s pravno službo, ki nam je zagotovila, da je vse v skladu s predpisi. Kljub temu smo potem, ko smo prejeli pritožbo strani našega obiskovalca, uvedli dodatno zaščito, če lahko temu tako rečem, in sicer smo na straneh, kjer se pojavljajo oglasna sporočila, spremenili barvno kombinacijo, tako da ta ni več enaka, kot je bila v primeru novic, ki jih pripravljajo novinari, da bi tako izključili vsak dvom oziroma zamenjavo pri naših uporabnikih. Pomemben del ponudbe, ki je pod vašim vodstvom, predstavlja tudi teletekst, ki bi moral biti učinkovita podpora vsebinam programov Radio Televizije Slovenija. A kot kaže, je podpora prevečkrat prepočasna in pomankljiva. Ob vsej programski suši smo gledalci ostali tudi brez navedenih teletekstovih strani ob sporedu, da bi lahko poiskali podatke o oddajah. Čemu še ta odtegnitev? Sicer že dolgo časa opažam, da je teletekst neažuriran. Sporočam, da tudi danes ne moremo ugotoviti, kaj boste imeli nocoj na sporedu. Je četrtek, so pogledi, je slak. Toda o čem bodo debatirali? Vas spored nič, teletekst nič. A vi res nočete razumeti, da nekateri ljudje načrtujemo svoj delovni dan in večer? Na teletekstu je vsebini filma namenjena ena sama vrstica. So pa navedeni vsi možni igralci, režiserji, scenaristi, koscenaristi, nagrade, lučkarji, producenti, koproducenti. Pa koga vse to sploh briga? Človek pogleda na teletekst, da si prebere kratko vsebino filma, da ugotovi, ali se ga sploh splača gledati. Te pritožbe so pa resnično pogoste in tudi utemeljene. Zakaj ni upisanih vsebin na teletekstu? Zakaj ni osveženih informacij o sporedih in vsebinah oddaj? Tukaj gre dejansko za večplasten problem. Prvo, kar bi rad povedal, je to, da smo pred časom, približno leto dni nazaj, temeljito zamenjali način, na katerega objavljamo vsebine o filmih in oddajah, tako na spletu, kot tudi na teletekstu. Prej so te vsebine pripravljali ločeno, tako v uredništvih televizije in radija, kot na MMC-ju. Šlo je dejansko za tako veliko sistemsko spremembo, da je leta potrebovala nek čas, da so se zadeve utekle. Vmes je bilo tudi precej sestankov opozarjan in mislim dejansko, da smo zdaj dosegli, da je vsebin celo več, kot jih je bilo prej in da se tudi redno osvežujejo. Težko bi rekla, ker so zadnje pritožbe bile pred kratkim in gledalci si želijo že prejšnji dan ali pa vsaj zjutraj načrtovati dan, kaj bodo gledali. Mi damo informacije okrog po 10. uri, po 12. zjutraj jih še ni.
Ja, v tem konkretnem primeru je potrebno podariti še to, da določene oddaje nastajajo praktično do zadnjega. Včasih so vsebine na voljo šele tisti dan, ko gre zvečer že oddaja. V tem konkretnem primeru, na primer v primeru pogledov Slovenije, je šlo dejansko za to, da mi vsebina še ni bila na voljo. Naš gledalec je vsebino iskal, mislim, da okrog 10. ure zjutraj, vsebina pa je prišla na MMC in se takoj objavila okrog 11. Sej gledalce verjetno ne zanima, kje je krivda, ali na uredniku, ki je dal prepozno vsebino, ali na vas, ki je potem niste objavili. Ampak obe strani morata delovati. In prepričana sem, da more biti tam tudi človek, ki ne more biti samo do treh v službi, ampak človek, ki more osveževati te informacije. Pravočasno. Tukaj se absolutno strinjam z vami. Morda v tem primeru ni šlo za to vrsten problem, nedvomno pa bomo morali v prihodnosti še več narediti na vseh nivojih na ažurnosti objave vsebin. No, jaz moram povedati, da se je skupina, ki za to skrbi, odzvala, da se bomo srečali prav v teh dneh, kjer boste vabljeni tudi vi in se pogovorili, kako vnaprej s temi informacijami na teletekstu, da ne boste ogoljufani za vaše pravice do informacij. Hvala za pojasnilo in čim manj jezite naše bralce spletnih strani teleteksta. Hvala za povabilo. Vse vaše argumentirane pritožbe sprožijo pogovor in izzovejo odgovornost. Pomembno je, da vzpostavljamo korekten dialog, torej dialog o delu ustvarjalcev programa in ne o avtorjih na podlagi osebnih simpatij ali antipatij. Na podlagi razuma in ne čustev. Da bi si lahko pogledali v oči tudi, kadar se bomo strinjali zgolj o tem, da se ne strinjamo. Prav je, da ne skoparimo z utemeljeno kritiko, ampak prav tako ne bi smeli skopariti s pohvalo za dobro opravljeno delo. Iz okolice Ptuja in samo bi rada rekla o oddaji Prava ideja, ki mi je zelo všeč, samo me zmoti, zakaj je to tako pozno na sporedu. Ob 23. uri, to je taka pozitivna oddaja, da da neko dobro voljo človeku in zato bi naj bila to recimo ob 8. ob 9. uri zvečer. Čeprav sem upokojena, saj veste, vedno zaposlena, sem danes dopoldne ujela oddajo Igralci brez maske z Ljerko Belak. Nič novega ne povem, če napišem, da je delo Slavka Hrena nad vse dragoceno in ni nikoli odveč, če pridajo oddaje ponovno na spored. Oddaja Slovenski vodni krog je meni ena najljubših na televiziji Slovenija. Kar nekaj jih je še, katere zelo rada spremljam. Ugriznimo znanost, Slovenski magazin, Prava ideja, Turbulenca, vendar bi posebno pohvalila zgora imenovano. Sicer jo umeščate v mladinski program, sem upokojena, vendar je odlična. Gospa Ljerka Bezvil, ko sem gledala, ko je imela razgovor z gospodom Brščičem, odlično, odlično. Takih voditeljev se človek želi. Še naprej bom spremljala vaše odzive in kot rečeno, pričakujemo vas tudi na spletni strani oddaje www.rtvslo.si. Poševnica je res. Sledili vas bomo na Facebooku in Twitterju. Cenjene gledalke, gledalci, poslušalke, poslušalci ter uporabniki spletnih strani, hvala vam za pozornost in odzivnost. Čez mesec dni nasvidenje v oddaji je res, da je resnica vmes. Naš odgovor je vaša pravica.
So vzorci govornega sporočanja na RTV Slovenija res padli na prenizek nivo, kot menijo nekateri gledalci in poslušalci. O tem med drugim v prihodnji oddaji.